On smrdi iz čistilne naprave, skoraj zagotovo v mala čistilna naprava ne dela dobro oziroma ne dela mikrobiologija v mali čistilni napravi. Zato se sproščajo plini, kot so vodikov sulfit in amonijak, ki neznosno smrdijo. Seveda, to čisto preprosto lahko rešimo z naravnim preparatom H2Inet, ki je izdelan iz morskih alg. Doziramo ga direktno v školjko, bide ali otoke. 1 deciliter oziroma 100 ml preparata H2Inet enkrat na teden za manjše čistilne naprave, kolikor imate večje, pač pomnožite potrebno količino glede na populacijske enote. Lahko doziramo tudi direktno v biološko čistilno napravo ali tudi v naprave SBR, enako bo deloval. Kupite ga lahko na spletni strani rjavemorskealge.si, kjer je pod smrad. Povezava bo v opisu tega video posnetka po ceni 18,90 evrov. Dosti krat imamo kakšne akcije, kjer se lahko zagotovite tudi večjo zalogo.